Kako doseči naravno pomlajevanje brez igel in noža? Reset celičnih mehanizmov plus hormonskih in biokemičnih poti, to je pomlajevanje. Kako to doseči? Potreben je celostni pristop, pri katerem vključimo ustrezne ukrepe pri prehrani, življenjskih navadah in dodajanju adaptogenov. In koliko časa rabiš za to? Vsaj 3 mesece. Sicer pa najprej opaziš, da se mlajše počutiš, imaš več energije, več volje, potem ugotoviš, da mlajše tudi izgledaš in se počutiš bolj lahkotno in sveže. Kaj pa zares potrebuješ, da to dosežeš? Disciplino in doslednost. To daje dosežek. Program celostnega celičnega pomlajevanja najdeš na www.klepetobkavi.si ali +2 6200 230. Pravijo, tako bom rekla, vse te stare modrosti pravijo, da mi smo stari toliko, kolikor so stare naše žleze z notranjim izločanjem. Ne? Čist po domače povedano, kolikor smo sočne od oznotri, tako smo sočne na vzven. Juicy, ok. Ja, juicy, točno. Ne? Normalno je, da z staranjem začnejo vsi ti naši hormoni se zmanjševati, sploh pri ženskah. Estrogen je tisti, a ne, katerega vrednost se začne zmanjševati, a ne, moški imajo pač tukaj testosteron, katerega vrednosti se tu začnejo zmanjševati. Ampak to same ženske lahko marsikaj naredimo za to, ne? Da ohranjamo ta nivo estrogena čim dlje v našo, bom tek rekla, v zrela leta, ne? V našo tretjo pomlad. Ne? Eno je seveda, kako mi izgledamo, kakšno imamo kvaliteto nohtov, kože, las, obraza, manj gub in vse to. Odlično, a ne, da tudi k temu pomaga, a ne, ampak se pravi, za mene pač najpomembnejša stvar je pa v bistvu to, kako se bom jaz počutila, ko se bom starala. Zaradi tega, ker tudi danes lahko opazujemo, da imamo 60-letnike, recimo, ki so še vedno aktivni in imamo 60-letnike, ki pač so uveli. In v bistvu dajmo se res zavedati in pač polagam na srce, da je na vas. Na vas je, vi lahko sami naredite kaj in kako, da se boste pač lepo starali. Od nobenega drugega ni odvisno, tudi geni, ki govorijo. Geni so 30%. 30%. 70% je pa na vas. In tega se dajmo zavedati. Nekaj so geni. Geni. Nekaj so geni, a ne tega dejavnika. 25% pravijo, nekaj, ja, ne? Ja, nekaj tazga pravijo, ne. To so stvari, na katere pač ne moramo vplivati, ker to podedujemo od enega in od drugega starša, ne. To pač je tako, ker je čisto tako po domače povedano, ne. Na vse ostale stvari pa lahko mi sami zelo vplivamo. In tudi, jaz sem zašla mečken v raziskovanje, v vse tiste regije, kjer imajo dolgoživost, kjer resnično živijo, kaj bom rekla, tako učakajo zelo visoko starost. Prvo na mesto je gibanje. Oni se ves čas gibljajo, na svežem zraku, ves čas neko zaposlitev imajo ves čas. Oni praktično ne poznajo televizije, ne poznajo brezdelja v tem smislu. Ne, ok, se si privoščijo počitek, ne, ampak to ni brezdelje, tako da bi oni kar obležali za cel teden, ampak oni ves čas nekaj, konstantno nekaj delajo. Točno, da. Hidracija. Potem hrana, oni jejo ogromno sveže zelenjave, ogromno svežega sadja, sploh tlele antioksidanti, ne, borovničke, jagodičevje na splošno, granatno jabolki, citrusi. Ne. Tudi taka hrana, ki sama po sebi pomaga, da ta naš kolagen, ne, ki mi... Da bomo, boostamo v bistvu. Točno, ja, to so ti booster, v bistvu jaz rečem temu raj booster hrana, ne, da, ker naše telo je sposobno tudi samo proizvesti kolagen, ne, mogoče z leti mečken manj, ampak če mi vseeno jemo dovolj te sveže hrane, sploh tlele citrusi, oreščki, temno zelena zelenjava, ne, ko jo ves čas ponavljamo, ne, telo samo lahko proizvaja kolagen, točno toliko, kar ga sam potrebuje. A ne? Največji sovražnik predčasnega staranja je stres, se to vemo. Zelo rada bi omenila adaptogene, ki lahko zelo močno tukaj pomagajo na vseh ravneh. Je res, da ko ženska začne jesti adaptogensko mešanico, poliadaptogensko mešanico, jaz sem jo skreirala, 4 leta sem iskala surovine po celem svetu, pripeljala to v Slovenijo in ženska najprej opazi, da se počuti drugače, potem pa šele vidi. In vse 3 mesece mora jemati, potem pa še pol leta,
pa bo res videla. Te zadeve bojo dlje časa trajale, ampak bojo absolutno prisotne, ker adaptogeni, oni pomlajujejo organe. In potem je kot posledica tudi to, da je koža lepša. In ne pomlajuje samo organov in ne bo samo koža lepša. Ampak se gre za to, da boš ti imela večjo magnetičnost, večjo vitalnost, uno motivacijo, energijo, da kreiraš, da začutiš sebe, svoje želje, svoje sanje, da začutiš svoje poslanstvo, zakaj si ti tukaj in imaš vsak dan, ko se zbudiš, zjutri polno srce hvaležnosti za svet, ki ga ustvariš in za svet, v katerem živiš. To ti pomagajo adaptogeni, ampak ko uživaš nekaj časa. Program hormonskega pomlajevanja je sestavljen iz navad, pravih živil, receptov, del pomlajevanja pa so tudi adaptogeni in transrezveratrol, ki je zajet v kombinaciji adapto-anti-age pomlajevanje. Vsebuje kombinacijo treh adaptogenov, ki so visoko cenjeni v tradicionalni kitajski medicini, sibirski fitomedicini in ajurvedi. Dodan pa je tudi transrezveratrol. Šisandrini iz šisandre, organski izvleček ašvagande in organski izvleček divje sibirske čage ter transrezveratrol za celično pomlajevanje, seveda tudi za mangubic. Ampak to je samo stranski produkt. Bistvo je pomlajevanje celega organizma. Zadeva je visoko učinkovita, ampak je rezervirana samo za potrpežljive, saj boste na rezultate čakali približno 3 mesece. Najprej boste občutili, da se mlajše počutite in šele potem boste opazili, da mlajše tudi izgledate. Uvedite vsakdanje rutine iz celotnega programa hormonskega pomlajevanja, ki ga prejmete skupaj v paketu z dodanim Adapto Anti-Age. Za mladost, ki je vidna na koži, v glavi, v celicah, organih, v celotnem organizmu. V tem izdelku so 4 adaptogene rastline in sicer prva je šisandra. Kaj počne šisandra v našem telesu? Šisandra razstruplja telo, čisti kri. Se pravi, tukaj imamo ta dela, ne, se pravi šisandra je namenjena ljudem, recimo, ki bi tudi radi naredili nek, se pravi, recimo detoks telesa, na primer, se sicer detoks dela telo vsak dan, ampak s tem mu pač pomagamo, ne? Šisandra se pravi bo na nek način v bistvu očistila našo kri in razstrupila naše telo, tudi recimo, ne vem, za težke kovine in tako naprej, ne? Potem drug adaptogen, ki se nahaja notri, je ašvaganda. Ašvaganda je v bistvu tudi eden izmed najbolj znanih ženskih adaptogenov, zaradi tega, ker pomaga pri izgubi telesne teže, kar mislim, da vsaka ženska si tega pač želi na nek način, pomaga pri neplodnosti. Več je takih, ki si to želijo, kot pa tiste, ki bi želele okrepiti maso. Tako, ne? Tako, ja. Pomaga pri neplodnosti tudi naprimer. Uh-huh. A ne? To je tudi pač eden, mislim, zelo danes nažalostno velik pojav, ki ga imamo, pomaga pri nespečnosti, kar se mi zdi, da tudi ženske se res veliko srečujemo za nespečnostjo. Tudi sama sem imela pač velike probleme, no, tako da mislim, da nespečnost je tudi kar en tak velik izziv sodobne ženske. Resveratrol, evo, to je to. največ ga je v grozdju, odnosno rdečem. V rdečem vinu. Ne? Tako da, ker se to vino, mislim, to grozdje se macerira skupaj z tudi groznimi peškami, ki so tudi zelo zdravilne, a ne? In je to v bistvu to hranilo, ne, fitohranila, ki so v grozdju, vse je tudi nekaj v borovnicah, pa še celo v čokoladi je notri, ne? Tako da je več teh sestavin. Misliš, ampak, v kakavo? Ja, v kakavo, ja. Tako da transresveratrol ali pa resveratrola, ne, razlika je v tem, da je transresveratrol je v bistvu tista res učinkovina, koncentrirana, ki je v resveratrolu. A ne. Zdaj, jaz sem mal raziskvala, me zanimalo, koliko je pa tega v vinu, ne, kaj eni pravijo deci vina pa rdečega. V rdečem vinu definitivno več, kot v belem tudi nekaj sem ne toliko.
Potem imamo pa notri še transresveratrol. Resveratrol je pa tudi znan kot eden izmed najmočnejših antioksidantov, tudi on pomaga pri čiščenju krvi, se pravi, pomaga pri tem, da bolj mladostno izgledamo. In v bistvu vse te štiri adaptogene rastline pač pomagajo k temu, da pač v bistvu smo pomlajeni in se boljše počutimo v svoji koži. Kako doseči naravno pomlajevanje brez igel in noža? Reset celičnih mehanizmov plus hormonskih in biokemičnih poti, to je pomlajevanje. Kako to doseči? Potreben je celostni pristop, pri katerem vključimo ustrezne ukrepe pri prehrani, življenjskih navadah in dodajanju adaptogenov. In koliko časa rabiš za to? Vsaj 3 mesece. Sicer pa najprej opaziš, da se mlajše počutiš, imaš več energije, več volje, potem ugotoviš, da mlajše tudi izgledaš in se počutiš bolj lahkotno in sveže. Kaj pa zares potrebuješ, da to dosežeš? Disciplino in doslednost. To daje dosežek. Program celostnega celičnega pomlajevanja najdeš na www.klepetobkavi.si ali 02 6200 230. Prehranske dodatke jaz vedno priporočam, da se jih jemlje vsaj 3 mesece, minimalno 3 mesece, da začnemo zaznavati neke spremembe. A ne? In to je mogoče tudi ena taka stvar, ki jo jaz vedno pač poudarjam, da če ste toliko in toliko let živeli nezdravo, ne morate pričakovati čudeža v enem tednu, kar je pač povsem logično. A ne? Tako da to mogoče tudi no, je zelo pomembno, se pravi, da pač res minimalno 3 mesece, da se jemlje izdelek. Najprej se bo počistila vsa nesnaga, a ne? Ne moramo v enem tednu, zdaj odvisno, ne? V enem tednu kar pričakovati neke čudežne rezultate, ker tako smo že prej govorili, telo prerazporeja, ne? In zdaj, ko se to vse zregulira, potem se bo šele na koži prepoznalo. Ne? Odvisno od začetnega stanja, veš, ne? To, kar si rekla prej, hrana, pa ja. Dopolnila, to so dopolnila k hrani. Zdaj, če je hrana že zelo, zelo, bom rekli, dobra pa ustrezna, pa mi še dopolnimo pravilno z pravilnimi pač temi adaptogeni, pač, da izberemo prava dopolnila, je to najboljše, kar lahko za svoje zdravje. Torej, bazo je torej treba poskrbeti. Odlično. Zraven izdelka je še tale knjižica Anti-age pomlajevanje. Ki je brezplačna. Ja, je tako je brezplačna. Notar imate tudi recimo te, se pravi, nasvete, ki vam bodo lahko pomagali k prenovi življenjskega stila, dajmo tako rečno. Ta življenjski stil nam bo potem pomagal tudi bolj zaupati sebi, da smo na pravi poti, začutiti kdaj in kako, ne bo pa nič hudega, če vzameš zvečer namesto zjutraj, recimo. Tako torej, je. Da začnemo, ne? Tako, tukaj jaz svetujem še enkrat, da se posluša svoje telo, ne? Še enkrat, pri adaptogenih je res tako, no, da dajmo poslušati svoje telo in telo nam bo v bistvu pač sporočilo, kdaj je tis primeren trenutek, ali vzamemo to zjutraj, recimo v času kosila, ali pa potem zvečera, ne? Tako da kar lepo pač poslušati svoje telo, saj ko bo telo pač bolj v ravnovesju, nam bo tudi točno povedalo, kaj in česa si želi, ne? Tako da poslušati telo. Formulo vseh formul, najpomembnejšo formulo vseh časov za vse tiste, ki bi se na kakršnikoli ravni želeli pomladiti. Ali bi želeli več mladosti v glavi, ali bi želeli več mladosti na obrazu, ali bi želeli več mladosti tam spodaj, ali več mladosti v svojem srcu, nima veze. Pomlajevanje je pomlajevanje, ni to sam tist, kar je povezan z zategovanjem kože, pa z botoksi, pa ne vem kaj še vse. In za pomlajevanje, ta pravo pomlajevanje, je formula tašna. Reset celičnih mehanizmov, torej to, kar delajo celice, plus reset hormonskih in biokemijskih poti, to je naravno pomlajevanje. In to naravno pomlajevanje se prične na celični ravni, ker resetiramo celične mehanizme. Vse to je zelo pomembno in kako to dosežemo? To dosežemo dejansko z celostnim pristopom. Kaj mora vsebovati? Ja, sam ena stvar ne bo dost, treba je celostno gledati. To pomeni prehrana, nekatere zadeve ja, nekatere zadeve ne. Potem navade, nekatere vključiti, nekatere stran. In adaptogeni, to so pa zdravilna, dolgo, dolgo, dolgo časa se že uporabljajo, zelišča,
ki so resnično neverjetna, ker učijo imunski sistem in spostavljajo ekvilibrijum v našem telesu in kombinacija treh zelo dobro deluje, to je najbolj prepoznavna iz sibirske fitomedicine, iz ajurvede in tradicionalne kitajske medicine. In takšen pristop je zmagovalen. Zdaj pa tako. Klepetovi strokovnjaki so naredili celoten protokol in sicer knjižico, v kateri piše vse, katere navade ja, katere ne, potem katere recepte recimo si tudi pripravljati, potem kaj za kosti, recimo hrana, krikepi, kosti za mladost v kosteh, zeleni čaj, kakao, slive, čebula, jabolka, čili, banane, hmeljev čaj in pa recimo navada tapkanje obraza. Take zadeve, potem katera živila delujejo kislo, bazično in tak naprej, to imate tukaj notri in katere navade in katera prehrana in tudi katera dopolnila. Je pa v paketu, ker so tako cenjeni tukaj adaptogeni, zraven še tole dopolnilo, torej anti-age pomlajevanje, ki je, torej, kot smo rekli, kombinacija šisandre, ašvagande in sibirske čage, treh najbolj prepoznavnih in najmočnejših adaptogenov. Poglejte si kaj več na klepetobkavi.si, kjer imate vse tudi podrobno opisano, napisano, lahko pa tole naročite tudi na nič 2 6200 230. Cena je torej za oboje skupaj, ne gre eno brez drugega, ker prehransko dopolnilo samo po sebi ne bo delovalo, ker samo navade in samo hrana sama po sebi ne bo delovala. Kaj pa bo delovalo? Delovalo bo, če boste to jemali skupaj, če se boste resno lotili tega, če boste torej spremljali navade, če boste dovolj organizirani in dosledni in kdaj se bo to zgodilo? Zelo preprosto. Najprej boste opazili, da se počutite mlajše, bolj lahkotno, bolj delajo možgani, bolj spiš, boljše vse. In potem boste ugotovili, da boljše, lepše tudi izgledate.